Okidoki, pa začnemo. Torej, očitno sem jaz tisti gaš, ki bi najdan spredal. Ukvarjam se z ekološkim naseljem že nekaj časa, ker nekaj sem tudi obiskal. Nekaj slik se odzadaj že vrti, so se že parkrat odvrtele, tako da jih že poznate na pamet. Ampak na meni je tako, da vas moj zabavati čas, ko čakate, ker vedno čakate. Pa bom za začetek, da postavimo prizorišče, malo duhovno, bom prebral eno pesem, da imam odstiral, delno prebral, da se ne bi te zmotil. Od Karla Desnovnika Kajuha. Zakaj ne nosite? Zakaj ne nosite v dlaneh svojih src ljudje? Zakaj vam niso upisane v očeh vaše misli in želje? Kajti prav v teh dneh, ko je vsaka slutnja greh, ko si vsak želi v teh in skriva vsak v svojih srteh, prav v teh, prav v teh usodnih dneh, bi morali nositi vsi srca v dlaneh. In takrat bi se zavedeli, kaj naš up velja, kaj velja naš težki boj, da ni malo naših, da nas je nebroj. Ljudje, če v vaših bi očeh razbral, po kakšnih hodite po teh, in če vsakdo od vseh srca na dlan bi dal, da človek bi človeka prepoznal, takrat bi v hipu stari svet propal. Dost govorimo o tem, kako dosež spremembo v svetu. A ne? Če vprašamo ljudi okrog sebe, kdo je res popolnoma zadovoljen s svojim življenjem, če nas tukaj vprašamo tudi, da je tukaj to, ki je 100% popolnoma zadovoljen s svojim življenjem. Ponavadi jih nismo, no, ker nekaj manjka, nekaj škriplje. Določene okoliščine nas obirajo pri tem, da bi bili res zadovoljni, izpolnjeni, srečni. Ta pesem je meni tukaj pri srcu. Ravno se to, ker nas poziva k temu, da ugasnemo mobitele. Nas poziva k temu, da odpremo srca, da smo pred drugimi iskreni, pošteni, taki kot smo. V današnji družbi pa dosti krat opažamo nasprotje, veliko prikrivanja, veliko neiskrenosti, veliko popačenih vrednot. Na eni delavnici nam je voditelj lepo povedal, kaj je najbolj intimna stvar v našem življenju. Tako razmišljali, da je nekdo rekel, ja, seks, ne. Razne stvari so gane, seks, politične stvari, razne skrivnosti, takve in drugačne, ne. In on je tako z eno besedo nas se razrežil in rekel, najbolj skrivnostna stvar je denar. Koliko ljudi pride k vam, recimo, pa vam reče, jo, veš kaj, sta toliko toliko zaslužil, denarja, ne, pa toliko imam prihrankov, pa v bistvu se prej ljudje pogovarjajo o seksu, po raznih žličkljivih igricah, pa o takih stvari, kot da bi se pogovarjali o denarju. To je en od primerov, kako razni nezavedni družbeni vzorci vplivajo na nas, na naš odnos do okolja. Zdaj pa samo en preskok naredil tukaj, da tole ugasnem, pa bom dal drug slajd. Tam. Pa asistentka bo pomagala potem biti naprej. Tako da, te stvari govorim zato, ker je veliko dejavnikov družbi, ki vplivajo na nas, pa nismo mi bili tisti, ki smo se za to odločili. Živimo kao v demokratični družbi, ne? Torej nismo tisti, ki se odločamo, kakšno bi sujet, a ne? Mi gremo na volitve, s volitvami vplivamo na programe vlade in tako naprej. Bojda. Ampak če vprašam, ko vprašam ljudi, recimo, kdo je prebral Ustavo Republike Slovenije?
A je to tukaj, ki je prebral. Na zastrokovni izpit, ja. A poznate deklaracijo o človeških pravicah? O človekovih pravicah? A je kdo tukaj, ki ni prebral prednje podpise pogodbo z mobitelom? Pogoje sodelovanja. Zdaj, razumete, v katero smer navigujem, ne? Živimo v državi, pa niti ne vemo, kakšne so naše pravice, kakšne so naše dolžnosti. Ali pač tu živimo in osnovnih stvari ne poznamo. In potem se čudimo, zakaj so stvari take, kot so. Mi odločamo, pa niti ne vemo, kako je. Pač on ima lepšo kravato, pa v njega volo. Ne? A pa ta lepšo bolj pametno govori, pa v njega volo. In sploh pa ne, smo apolitična bitja postali. Pa politika ne pomeni to, kar se danes dogaja v političnem svetu. Politika pomeni neka strast do družbe, strast do tega, da res nekaj narediš dobrega za se in za svoje širše okolje. In tu smo pa dostkrat apatični, neangažirani. Tu se pa pojavijo male skupine ljudi po svetu in se začne povezovati in reče, eno pa ni vseeno, mi pa gremo nekaj narediti, nekaj ukreniti. Grejo zbirati podatke, grejo se izobraževati. Povezujejo se z lokalno oblastjo in najdejo na lokalni ravni take in drugačne rešitve, ki pomagajo ne samo njim, ampak tudi širši skupnosti. Recimo, obnavljajo vodne vire, da imajo vsi korist od tega. Povišajo ozaveščanje v lokalnem kmetijskem okolju o pomembnosti ekološko pridelane hrane in ker je v jedru ljudi tako veliko, da okoliški kmetje dobijo potencijalne stranke za ekološke pridelke, začnejo se preusmerjati v ekološko kmetovanje. Recimo Findhorn na Škotskem, to je eno ekološko naselje, je toliko izobraževalnih dejavnosti začel izvajati, hoteli so lokalno hrano, da so se kmetje v okolici preusmerjali v ekološko pridelavo. Podoben primer je še s parimi skupnostmi po Evropi. Določeni drugi pa tudi sami pridelajo pri sami ogromno zelenjave in sadja in žitaric. Na Mačarskem, na primer, je eno ekološko naselje, ki pridela 7-krat več žitaric, kot jih potrebujejo, pa zelenjave pa sadje pridelajo tudi malo, rahlo presežno, glede na to, koliko potrebujejo. In so 100% samo oskrbni. Obstajajo taki primeri ljudi, ki so se povezali in so rekli, gremo najti rešitve in so jih našli. In ena od pomembnih stvari pri njih je, oni so videli, kakšna so pravila igre v današnji družbi. In so rekli, mi se ne gremo teh pravil igre, mi bomo postavili svoje pravila igre. Zato pa je treba zavzeti eno suvereno državo. Jaz se vladam samim v sebi. Zdaj ne vem, če imate vi ta občutek pri sebi, da ste sposobni vladati samim v sebi. Včasih ja, včasih ne. Ko ti kdo na prst stopi v avtobusu, pa se začneš dreti, potem vidiš, koliko si sposoben vladati samo v sebi. Ali pa ko se zgodi neka nepričakovana stvar, tudi če se poškoduješ nekje, pa imaš veliko prak, recimo, spravo spomnim se srpa vsem, pa sem padel in sem se poškodoval koleno. In ko čutiš tisto nemoč, ko ne moreš koleno zviti, ko ne moreš stati na nogi, prav vidiš, da ni samo v moji volji, v moji odločitvi, ali bom lahko vladal samo na sebi, ampak so zunanji dejavniki, ki me lahko oropajo v moji sposobnosti. Vsi dosti krat to sami sebi naredimo. Vidite, kako jaz sedim, ne? Zato, ker pač lahko, ker zmorem to. Marsikdo ne more tako sedeti, posebej ne dal časa. In zame je to najbolj ugodni položaj. Vse zdravo je. Pa zakaj ne bi, ne? In v današnji družbi pa imamo pravila igre, ki se nanašajo tudi na te stvari. Ne? Imamo mi zastole, imamo razne načine vedenja, ki smo jih predelovali do drugih. In 99% stvari, ki jih počnemo, počnemo samo zato, ker jih počnejo vsi ostali. Mene ljudje vprašajo, zakaj sem bos. V bistvu, glavno me sprašujejo, ker ste vsi ostali bosi. Ne? In nihče ni tako globoko preštudiral to stvar in jo preizkusil v praksi, da bi videl, da ste to popolnoma zdravi, normalno. In, recimo, zdaj se opažam po 5 letih, ne? Kako močan palec postane. Ne? Palec postane zelo močan, ko hodiš stalno bos. In te mišice v stopalnem oku postanejo zelo močne.
i ko hodiš, prsti zelo aktivno sodelujejo pri stopanju. Ne? Če hodite v čevljih, je podplat relativno trd, tudi takrat, ko je elastičen in vam v bistvu ohromi prste. Prsti sploh ne sodelujejo pri stopanju, ali pa zelo malo pri odrivu. Kot da bi imeli enega pomočnika, čeprav ste zdravi, kot da bi nosili berglja, čeprav niste hromi. Ne? To je pojav pri stopalih. Mene nikoli več stopala ne zebe, kot na časih sem otrojena nogovica, vedno, ki me vedno zeblo, zdaj nič več. Ne? Ampak sem moral biti dovolj pogumen, da sem to naredil. In sem pristopil tistih 99% razlogov, da pač se ravnam s vsi drugi. Zadnjič smo Petra Matosova, ne, pokliče, predsednica ekologov brez meja, pa reče, kaj ne, eni učitelji so me prosili, da bi imelo neko predavanje za otroke. Ne? Samo bi tako prosil, da se obuješ zaradi tisak, ne vem, kaj se bodo učitelji mislili. Ne? Sem rekel, je Petra, veš kaj, ni šans, ne, da bi to naredil. To je kot da bi, ne vem, zanikal vse, v kar verjamem. Tako da, to omenjam samo zato, ker pri osnovanju ekološkega naselja se včasih treba zavedeti pravil igre. To ne pomeni, da vseli ekološke to naselje vodijo v osu, tu tam so vsi obuti. Pa čisti se zove zobnje pačkami, jaz ko jaz pridem, pa ponesem te žvečne pačke, pa jih navdušim in potem si čistijo s temi pačkami. Ne? Po nekaterih krajih so se tudi zelo navdušili in so prevzeli celoto navado na čiščenje s temi pačkami, ne? Ki so tudi zelo zdrava stvar. Zdaj jih nimam sabo, ampak če hočete, lahko gremo po trgati, pa se ga moja eno hodno vrno, ki se lahko tudi naučite uporabljati. Bistvo je spreminjati neke socialne vzorce, socialne navade, ki so današnji ljudi prisotni in ki škodijo tako nam, kot našemu okolju. In do ekoloških naseljih pravijo, ok, konc, gremo delati družbo bolj zdravo. Kolikor pa zmoremo, ne? Sej, absolutno vsega znanja nikoli imamo, ne? Pač trudiš se koliko lahko. In na predavnih rad vprašam, ne? Katera pravila igre vidite v družbi okrog sebe, ko pogledate okrog sebe, v katerih pravilih igre živite? Ok, vam napravljam, potrošništvo je eno pravil igre, se ga vsi zavedamo, ne? Kje ga vidimo? V reklamah, na kupovalnih centrih, ki jo kupirajo, tudi ob najmanjših mestih jih imate 3-4. Ne? In vas navajajo v kupovanju. Še kakšno pravilo igre? Kulturno. Kulturno? Kako? Kultura, recimo, krščanska kultura, Da, kultura je taka dost nedefinirana beseda, ne? Ja, se zajema na šalje. Ja, se zajema se. To je iz kulture, iz katere izhajaš, so tudi vzorki. Ne, poskuste primerjati. Poskuste primerjati to, kar se pri nas dogaja s človek Nezisa, ne? Človek Nezisa so pravila igre kakšne? Da jih ni. Kako da jih ni? So. Da se ne ježi fizično. Ja, to je tako snov. Vse naš družbi to je v bistvu hoče, da se jezimo, ne? A ni tako? Ne se jezitno. Se poznate ono srpsko, tam je to dobro, srpski vic, ki pravi, kako se sklanja beseda šutim. Lako po slovensko tudi rečemo, naučim. Jaz naučim, ti mi učiš, on nauči. Mi dva naučiva, ti dva naučita, ona pa naučita. Mi močimo, vi močite, oni pa nas nategujejo. Tako se kao sprega taj glagol. Ne? In ne se jeziti, res je, to je eno pravilo. V osnovi pravilo je tako, vržeš koščico, koliko je pit, koliko pol premakneš, šestko moraš vreči, da prizeš za figurico ven in vse svoje figurice moraš spraviti, da zmagaš. Pa če stopiš na isto polje kot drug, potem ga vržeš ven. Čisto v parih besedah pravila človek ne izvise. Ne? Pri nas so pravila, ko se sjetim star moraš v šolo, a ne? A šest? Šola je obvezno, imamo še kako pravila. Potem, ko končaš, način, kako dobiš službo, je, da greš na zavod za zaposlovanje. Vsak mora davko plačevati. Je to tudi pravilo? A je to tukaj ne plačuje davko? Ne? Dobro, to je tudi eno pravilo, ne? Vsi smo davko plačevalci. In imamo pa tudi pozitivna pravila, definitivno. Imamo pravila, ki nas neke norme v družbi, kulturne norme, ki nas pozivajo k sodelovanju, ki nas pozivajo k solidarnosti, to tudi obstaja. Je pa res, da današnji sistem bolj podarja grbežljivost, kopičenje denarja v žepe,
korupcijo, laganje, tako da gremo naprej, če imate tisto desno ključico, no? Super. In pravila igre vedno temeljijo na vrednote. Od ene prijateljice otroci so se domislili, da spremenijo igro človeka ne za se na tak način, da ne zmaga tisti, ki prvi konča, pa ki te bolj ven meče, ampak zmaga tisti, ki zadnji konča in ki drugim pomaga, da prvi pride. In so se bolj smejali kot kadarkoli, ful so užirali in so se hoteli ves čas samo na ta način igrati igro. Tako da se je izkazalo, da otroci radi drugim pomagajo, raje pa da se igrajo. Kar je zanimiv zaključek bil. Ne? Tako da, če vrednote obrnemo, da damo v ospredje vrednoto pomaganja, solidarnosti in tako naprej, potem bodo, se bo družba popolnoma spremenila. Pri današnjem trendu vrednot, ki jih prinaša kapitalizem in politika, pa pride, zdaj, ni nujno, da družbeni aparat ima samo slabe stvari. Ker družbeni aparat prinese tudi določen red, ki povečuje varnost. Če imamo dobro organizirano policijo pa vojsko, potem je manjša verjetnost, da kren človek prevzame nek svoj, kako bi rekel, z neko samo voljo, z neko svojo odločitvijo pride in vse razturi, vse pobije. Tako da je fajn, določen red je koristen, ampak problem je, ker je v tem redu danes veliko birokracije, veliko stvari, ki so same sebi namen, namen, če to opažite. Jaz jih opažam. Katere so pa pozitivne vrednote, po katerih vi živite? Nimate vrednote. Sve, ti smo škarni pravi. Iskrenost, wow. Lep začetek. Da se pa še ostali godite iskreni, tako vejte še kakšno vrednote. Sočutje. Spoštovanje. Spoštovanje. Prijateljstvo. Prijateljstvo. A je to tukaj, ki ne mara biti zdrav? Mislim, da danes recimo zdravstveni sistem je bolniški sistem. Ne? Vrednota zdravstvenega sistema je polno bolniški, sad da čim je zaslužiš. Ne? Da ja, mislim, to je v praksi. V teoriji oni lahko razlagajo, da v bistvu hočejo zdravi ljudi. Ne? Ampak če je bolnišnica prazna, potem kako bo zdravstveni sistem obstal. Pa če ljudje ne plačujejo prispevkov, kupujejo zdravilne. Tako da v praksi je to sistem bolezni, ne pa sistem zdravja. Naša vrednota pa je zdravje, vsi hočemo biti zdravi. Hvala Bogu smo tako zdravi tukaj, res, da niti se ne zavedamo, da imamo to vrednoto, kar je v bistvu pozitivno. Imamo še kakšno vrednoto? Družina. Družina, wow, še kakšna? Iskrenost. To je super. Dvakrat iskreni smo, dvakrat iskreni. To je poštenost. To si misle, ja, to smo. Pa isto, pa iskrenost, da ni podobno. Ja. Isto, skoraj isto, ja. Kaj pa svoboda? To smo tudi pozabili, ne? Preglavno. Preglavno smo pozabili. Svoboda, ne? Tako da, a je tukaj, ki bi mu bilo ki mu ne bi bilo všeč, če bi gradili družbo na teh vrednotah, ki smo jih zdaj našli. Torej, da se usedemo, damo na kup svoje vrednote, mi, ljudje, ki tukaj še sedimo, ne, in rečemo, mi pa bi radi imeli družbo, ki temelji na teh vrednotah. Sicer zveni tako utopično, kako pa nam jih za to naredimo, vse kako naj oni tam pripričamo, govori, da naj delajo družbo po naših vrednotah. Če bi naredili anketo med državljani Republike Slovenije, da bi vprašali, a je kdo proti temu, da gradimo družbo na teh vrednotah, pa jih lepo navedemo, pa lahko jim rečemo, da še dodajo svoje vrednote, pa potem da izberemo izmed njih, ne vem, 20 najpomembnejših, ne, pa da rečemo, ok, to pa je naš plan, hočemo imeti državo, ki temelji na teh vrednotah. A mislite, da ne bi dobili večine, če ne celo 80-90%? To imate in v religiji, in v filozofiji, in v etiki. Vsod so ta pravila zastopana, ne? Te vrednote so zastopane. Ne? In
tam, kjer ljudje razmišljajo o svojih vrednotah in se gre pogovarjati o tem, pridejo do tega, mi pa želimo imeti skupnost organizirano na ta način. Gremo naprej. Želimo imeti družbo, ki temelji na naših posebnih vrednotah. In če ustvarimo tako družbo, smo srečni. Sreča ni v sami. Sreča je, ko se skupaj zelo njih, pa lahko deliš srečo, se veste, sreče je treba deliti. Imamo pesmi o tem, poezija znanih, tudi slovenskih pesnikov, ki govorijo o tem, kako je srečo treba deliti in ustvarjati skupaj z drugimi ljudmi. In ko sebe sami vprašate, ne, kaj vas zares usrečuje, spet pridemo do onega. Ne razmišljam ravno pogosto o tem. Mislim, lahko pridemo do tistega, ne, jaz se pa počutim, ko grem do moje službe, ko se sedem pred televizor, pa malo pogledam, da sem spristil, ali pa ko grem nekam na hrib, na vrh hriba, ko sem pa hodim po naravi, ne. Če hočemo iti do nekega idejnega bistva za tem, kaj me zares usrečuje, spopolnjevanje. Tako? Rast, spopolnjevanje, tako. To je res lepa beseda, recimo, to je ena od stvari, ki ponavadi človeku da neko notranje zadovoljstvo. Ko vidiš, da si več, da postaješ več, da ne nazaduješ, da si boljši, to je res lep motiv, da si srečen, ja. Sodelovanje, ne? Sodelovanje, super. A ni res. Recimo, če si z nekom, pa ti nekaj dobro uspe, nekaj lepega narediš skupaj, si ful zadovoljen. Pa če se ne kregaš, ne? Doskrat se preustavi, ne? Gremo nekaj skupaj delati, pa ne rata dolgo, ne? Zato, ker... Še kakšna stvar? Če s temo dobro smudi, ne? To delam veraš, pa mislim, da narediš tiskati srce reče do vsak človek. Tu pa pridemo do tistega, tiste teme, ki bomo kasneje omenili. Današnja družba dosti krat umešča posameznika v sistem, glede na svoje potrebe, ne glede na njegove potrebe. Samo, če pogledamo zavod za zaposlovanje, kako deluje. Razpiše delovna mesta, ki jih pa spogledajo od delodajalcev, potem... Pa spostaneš kelner, ne, nimaš kaj, ne. Ja, jaz, ko pridem iskat službo, pogledam, kaj je na voljo, in se moram slačiti v tisti predalček, ki mi je na voljo, ne. Jaz imam lahko 27 talentov, raznih stvari, ki me veselijo, da jih počnem, ne, ki me izpolnjujejo, ampak tam bom lahko delal samo tri, pa še zahtevali bo 7 stvari, ki me ne veselijo. Zato, ko vprašam ljudi, kdo res z veseljem hodi v službo, pa rečem, prosim, dvignite roke, ne. Prosim, dvignite roke. Par jih je red takih, ki zares z veseljem hodi v službo. Delajo nekaj, kar je v skladu s njimi, kar jim nek smisel daje. Pravadi imate nek smisel tema, ne? Čutite nek namen, nekaj povezanega z vami samimi, nekaj svojega izpolnjujete s tem, ne? Mnogi drugi pa hodijo v službo pač za denar, zato, ker je nujno, ker drugače ne bi preživeli. In ekološka naselja poskušajo obrniti človeku vrednost kot posamezniku in ga vključiti v skupne dejavnosti, glede na to, kaj on dejansko je. Tako da ga vprašaš, čuj, kaj ti z veseljem delaš? Kaj si se sem naučil do zdaj? A imaš kakšen izziv, ki ti je kje pretavo? A bi se rad česa posebnega naučil? In ga glede na to, zaposliš. Oziroma, mu omogočiš tudi, da je sam kreativni izvir. Rečeš, pikola, tega pa nimamo, ampak daj se znajdi. Pa se stvarja, ki te paše, ne? In ljudje v takem okolju potem zacvetijo. Ker jim ni treba biti robot, ampak so lahko ljudje. In še ena stvar, a čutite v družbi, da vam sistem zaupa? Recimo, ko se peljete po cesti, pa mogoče peljete 3 km prehitro, glede na znak, zdaj, če bi vas policaj ostalo, pa bi pojasnili, ne, kaj je problem, da se vam malo ljudi mogoče, ne. Ali pa, recimo, ko dobite plačo, pa te davčne napovedi, pa to, ne, vam sistem zaupa, ali policijsko tečejo za vami, pa vam
prisiljujejo, da izpolnjujete tisto, kar oni hočejo od vas. Razumete, o čem govorim, ne? Veliko bolje človek uspeva in sproščen in svoboden, prej smo pomenili vrednoto svobode, veliko svobodnejši je v okolju, kjer mu ostali, ki so okrog njega, posebej tisti, ki so mu nekako nadrejeni, recimo, če to besedo uporabljam, ki mu zaupajo, tam, kjer mu zaupajo. Če mu ne zaupajo, potem je človek utesnjen, prestrašen. In če pogledate okrog sebe, vse jaz pogledam, vidim veliko prestrašenih ljudi, ki se ne upajo stvari početi, ne upajo nekih premikov narediti, ne? Zato, ker si misli, kaj pa bo, če ne vem, včeraj, prečeraj, še mene ženska omenila, stavka je bila razpisana, ampak 70% naših uslužbencev je obsedelo v službi, samo zato, ker so si mislili, kaj če bo direktor videl moje imena seznamo, ker so morali seznamo dati, kdo gre na štrajk. In potem itak bodo kmalo odpuščali in mogoče bom jaz med prvimi, zato ker sem bil na stavki. In so se prestrašili za svojo službo. Potem kako v takem okolju in v takem miselnem in čustvenem stanju res biti srečen, da živim skladu s svojimi vrednotami, potem lahko grem se zamotiti, ne dejansko se osrečiti, ampak se grem zamotiti. Grem nekam v klub se napiti, grem nekam plesat v klub, zato da se zamotim, grem nekam na, ne vem, na bungee jumping, da se zamotim, da mi adrenalin požene po žilah. Ne grem se umiriti in poiskati zadovoljstvo v sebi, v neke kreativne dejavnosti, v nekem druženje z ljudmi, v pogledu človeške oči. V ponedeljek smo imeli eno predavanje o zmagem sanjanju, to je metoda za uresničevanje nesramno uspešnih projektov. In so rekli udeleženci, kaj pa če bi mi na koncu imeli proslavo, da bi proslavili ta naš dogodek, ker je pri zmagem sanjanju zadnje stvari proslavljanje. Ne? In sem rekel, prav dajmo. In moj predlog za proslavljanje je bil za vse nenavaden. Se rekel, dajmo vstati, pa se postavimo tesno drugo od drugega, da se z rameni stiskamo in zdaj stojimo tako. Ne? Pa lahko zaprete oči. Potem se zdelo, čekaj, kje pa je tu proslavljanje? Zdaj, kaj se je začelo dogajati? Ko to narediš, pa mladi se skupina začne ozivati levo desno. Ne? In se počutiš tako malo kot v zibki, kot en dojenček, tako nasmešek ti pride na obraz, začneš razmišljati o drugih ljudih, pogledaš jih v oči, in s tem nasmehom na obrazu, ko pogledaš druge ljudi, ne? In to je tak zanimiv občutek se pojavi. Ne? Skupaj smo predtem nekaj ustvarjali, in zdaj smo se pogledali v oči, predtem smo se spoznali po imenih pa po pridevniku, tako da vsak da je povedal svoje ime, pa pridevnik se začne z isto črko. Ne? Tako da smo bili bogati Bogdan, pa neobutinara in podobno. In potem se pokličeš, ne? O, zdravo, razburjena Romana. Ne? Tako da si zelo zapomnil druge ljudi, si jih pogledal in si praznoval skupaj z njimi to zivanje, pa jaz sem potem ljudi povabil, tako se spomnimo, kaj vse smo zdaj se naučili, skozi kaj smo šli, oni stres na začetku, ki smo ga dali skozi, pa ker je bil res stres, je katastrofa. Ampak dobro, to je bil del lekcije. No? Po stresu smo se nekaj konkretnega sami naredili skupaj in potem, ko smo to naredili, smo se pogovorili o tem, kje nam je šlo slovo, kje nam je šlo dobro in smo videli, da vsak se je nekaj naučil v tišini. In sem rekel, a ni to praznovanje? Zrasli smo, ne? Rasli smo, razvijali smo se. Eno uro, uro po pol. In ko to ozavestiš, to je odličen razlog, že samo to ozaveščanje razlog je to, da si zadovoljen. Ne? Tako da, biti v stiku s svojimi vrednotami, skupino ljudi, je zadostna stvar za srečo. Ni nam treba, ne vem, skočiti 39 metrov, da smo srečni, lahko gremo naprej. Da lahko doma razmislite, kaj vas srečuje, ne bomo vas tukaj spravili v nelagodno situacijo. Kar je bistveno pri tem je, da na vseh nivojih, pri pravilih igre, pri vrednotah, pa pri tem, kar nas srečuje, lahko pazimo to, da stvarnost ni enaka našemu notranjemu čutu. Kot televizijska reklama. Reklama nam prikazuje neko osebo, ki je ful srečna, zato ker njena mačka pride in prede okrog noga, ker je pojedla tisto fantastično hrano, ki je res najboljša na svetu. Ne? Ali pa, ker se je namazala po pazduko z eno tako sipo substanco,
ki lepo diši še po vrhu vsega, ne, in ki te naredi res tako, wow, ne, srečno. Ne vem, če ste gledali film La Belle Verte, The Green Beautiful. To je tako čudovit prizor, ne, niste gledali, ne? Francoski. Francoski. 94. Ja, pripovedali so ga, mislim, niso mu pustili ravno, da je bil kinematografen. Ampak, ta je tako čudovit prizor, ko ženska z drugega planeta, ki živi čisto naravno, je na Zemlji in eni zemljanki brska po torbici, ne, zanima pa se, kaj to torbico vse nosite te ženske sabo, mislim, kaj je to not, ne? In ona konti te reče, no, pa pogledaj, pa ona pogleda, pa prva stvar, ki potegne, je šminka. Reče, wow, kaj pa je to, ne, tako odprem, pa ona reče, viš, to je tako, si daš na usnice. Aha, je to kako zdravilo. Ona, ne, to je tako, da si bolj privlačena, ne. Aha, čekaj, to je zdravilo, da si privlačena. Ne, ni zdravilo, to je pač, da si privlačena. Natural beauty, ne. Potem pa gleda, zakaj pa bi, aha, to je zato, da te moji drugi radi, ne, tako reče. Ona, v bistvu vidi, koliko je to zlagano, že samo vidi, koliko je to zlagano, pač, ne. In potem dalje brska, pa pride do denarnice, ne. Ko pride do denarnice, odpre denarnico, aha, tu imate tiste, denar imate, no, aha. Aha, le, pa slike imaš tu, aha, to so pa ti, ki jih imaš ti rada, ne. Tako pogleda, pa reče, čudi, zakaj pa nimajo tega? Ne, kao, to je poboj, da te imajo radi, ne. In reklame nam prikazujejo stvari točno na tak način. Če tega nimaš, nisi srečen. Če ovo ne zanimaš, nisi srečen. In ali je to naša realnost? Ne vem, to je en stand-up comedian, tale stand-up komik, se enkrat pohleca. Prižgem televizijo. Bomba v Iraku! Prometna nesreča tam! Oni politik se je ubil! Ta je skočil stolpnice! Ne, da se je vse zgodilo! Jaz pa odprem okno. Spet, naša realnost dejansko ni taka, kot se nam je prikazuje. Ampak ker se nam to prikazuje realnost, na tak način, kot se nam prikazuje, mi sprejmemo, kot da je to to. Ko se poprašamo v sebi, globoko notri, a je to to? Dejansko ni. In s tem pridemo do druge vrstice, umetna oseba in naravna oseba, ne vem, če poznate ta dva pojma. Persona ficta, to je pravni pojem. Danes se uporablja večinoma tale fizična oseba in pravna oseba. Ta dva izraza poznamo, ne? Sem, da fizična oseba v našem svetu je tudi umetna oseba, ni naravna oseba. Tudi oboje je umetna oseba, naravna oseba pa je to bitje, ki, mislim, jaz vas ne poznam po imenu večinoma, ne? In zdaj, jaz vas vidim kot naravne osebe dejansko, ne vidim drugega, vidim ta izraz na obrazu, vidim oči, pogled, neko iskrico, vidim nasmeh, vidim roke, neko držno telesa, ne, vse to vidim, to mi nekaj pove o vas, ne. Zdaj, če bi se začeli pogovarjati, pa bi se mi vi predstavili kot, recimo. Še kaj? Saša. Saša. Srprka. Srprka, še kaj? Tretor. Zdaj, odvisno od situacije, kako se predstavimo, ne. Če pridete na službeni pogovor, potem pa je še drugače, ne. Ime in priimek, se znam dejavnosti, ki smo jih učeli, šola, ki smo jih končali, razne diplome, potrdila, rojstna list, davčna številka. In vse to nas opredeljuje kot umetno osebo, dejansko. Umetna oseba v pravnem smislu pomeni vsak odnos, ki ga sklenemo z nekom drugim in pri katerem se postavimo v nek odvisen odnos od te druge osebe, ki je večinoma umetna oseba, prav tako v današnjem svetu. Ne? Torej, vi, ko podpišete pogodbo z podjetjem, ki vam dobavlja elektriko, vi se podpišete kot uradnik, kot umetna oseba. Ko vas policaj legitimira na ulici, on vas legitimira kot umetno osebo, zato ker ste vi kot umetna oseba v odnosu do države sprejeli določena pravila igre. In ta pravila igre so, če vas policaj legitimira in če vam reče, da ste naredili prekršek, ki je definiran zakonom, samo niste prebrali zakona pa ustavijo tako, da nekaj mesta skaj se gre, ne? Ampak on vam potem reče, lejte, to pa vas stane toliko pa toliko denarja. In vam piše kazen. Zdaj, če mu vi ne bi se legitimirali kot umetna oseba, on ne bi imel nobene podlage, da vam napiše kazen. In on bi na vsak način zahteval od vas, da se mu identificirate kot umetna oseba. Pa če bi rekli, to nisem jaz, kot je enka načel,
En super film je Ungrip, je naslov. Ungrip. Ungrip. Policaj ga ustava i rekao, kdo si ti? Pa onda reče, ja, prijatelj me kliče Jake. Se predstavlja da rečeš, kdo si ti? Ja, prijatelj me kliče Saša, ne? Kako ste danas po imeni? No, pa mi je dal neko staro vozniško, ne? On pogleda, ja, pa ga je tam izseljeval in zarezoval in otežil. Potem, ko je prišel možakar na sodišče, ker so ga seveda na sodišče poklicali, je tam stal, da je sodnike spraševal, a je tukaj prisoten Jacob Jameson Hobson? Pa on rekel, ne, ni ga. Kako ga ni? Kdo pa ste vi? Jaz sem Jake. Kje pa je Jacob? Ja, ni ga, ne. Ga dejansko ni, ne obstaja. On je pač več ni imel tega povezave, ker je to umetno osebo, ne. Čakaj, imamo kakega zastopnika. Pa Jake reče, dobro, jaz ga lahko zastopam. Je pa smešno, ne? Je imel sam sebi, mislim sam sebi, sam je bil svoj umetni osebi zastopnik na sodišču, ne? Ful dobra scena, ta film je res tak dokumentar, sreče manj, ki prikazuje tega človeka. Zelo lušno pokaže, v kakem svetu mi dejansko živimo, ne? Svet umetnih oseb. In pravi, če greste pogledati vse svoje papirje, ki jih imate, s katerimi ste vzpostavili neke odnose do okolja, nek podrejen odnos dejansko, 20-30, zelo hitro jih naštejete. Leasing, kredit, bančna, že to, da imaš na banki račun, včasih imaš na dveh bankah račun, pa imaš še kreditno kartico, osebna pasoš, prometna, vozniška, ne vem, samo par sem naštel, da ne naštevamo davčno, pa rojstni list, pa imšo. Torej imamo veliko, veliko takih in drugačnih identifikacij, ki nas oddaljujejo od tega, kar dejansko smo. In ker smo v podrejenem položaju do sistema, če nam sistem pride, pa nam reče, ok, zdaj pa ti si dolžen to pa to narediti, nimamo druge izbire, kot da to naredimo. In zato, ker smo mi podpisali se pod razne te papirje, ima sistem pravico, da nas da zapor, ima pravico, da ne vem, kaj dela z nami. Če mi ne bi se podpisali, pa če bi se postavili kot suveren človek, kot suverena oseba, bi se lahko borili za svoje pravice. Tako pa se ne moramo, ker smo jih že predali drugim. Ker živimo v sistemu predstavniške demokracije. Mi svoje pravice predajemo drugim. Ne samo vladi, drugim elementom sistema. Ne? In ker predamo svoje pravice, potem težko dejansko živimo svojo svobodo, ne? Po kateri hrepenimo. Ekološka naselja ne grejo vedno v takih ekstrem, ne? Da bi se popolnoma odklopili in živeli popolnoma kot naravne osebe, ampak opazno pa je to, da se ustvarja prostor, v katerem vrednote naravne osebe so veliko bolj izražene kot v okoliškem svetu. Napredujemo naprej. In šele kot naravna oseba lahko pridemo do vrednot ekološke skupnosti. Ko vsaj delno predvodimo ta čuč za to, kar dejansko smo, izpod vseh zunanjih oznak. Teh šest stvari naštevajo na predstavitvah globalne mreže Eko naselij in nam so zelo všeč. Če malo poglobljeno razmislite o njih, boste razumeli, zakaj je prav teh šest nekih temeljnih idej ali misli, tistih, ki opredeljuje bistvo ekološke skupnosti. Drugač, ta fajl je tudi na internetu, si ga lahko snamete z mojega bloga, tako da je to. Zavedanje o krhkosti življenja, kaj vam to pove? Materialno iluzijo. Kako? Materialno iluzijo? Materialno, ja. Da je ranljivo pač. Tako je, ja. Življenje je krhko, mi smo v bistvu ranljivi, posebej, če si sam, si zelo, zelo šibek si. Če se nekaj ljudi poveže, potem je veliko lažje. Zdržiš veliko lažje, preživiš, ne? Če si sam, veste, kako se počutiš, še bolj krkega, ne? In vse okrog nas je v bistvu zelo hitro se lahko zlomi in pokvari. Ne samo pokvari, glede na to, kako današnja družba drvi, je grožnja uničenja hujša, večja, bolj očitna, kot kadarkoli prej v preteklosti. Ne vem, če sami to opažate, ampak ko grem v kakva večja mesta po Evropi, se mi zdi, ampak tudi po svetu sploh, ne, kakšna rana je to v okolju. Prav, in kot da se ta rana vse bolj pogreza. In ne more dolgo tako naprej več itne.
Ampak, da bi naredili spremembe, potrebujemo povezanost ljudi in zelo močno voljo in veliko aktivnosti, ker so sistemi prekleto kompleksni. Vse je zelo zapleteno. Ni, recimo, rečeš, ok, gremo začeti pri šolstvu, ker otroci so prihodnost. Ampak, ko začneš pri šolstvu, vidiš, pa ne moreš samo šolskega sistema spreminjati, zato ker je prepleten s politiko, pa z gospodarskim sistemom in ne vem, če vse še ne, pa rečeš, ja, pa mogoče imamo politiko, v bistvu najprej, ali gospodarstvo najprej, in vidiš, da je vse ena kolobocija, da bi šel do vrednot, pa vrednote spreminjal od take, ki je začet, kako jih to prijeti, kako pri ljudeh to prebotiti. Jaz lahko teoretično govorim, ne nasilje, ne nasilje. Potem se mi pa ena spuzla, pa pretepem dva človeka tam, še po možnosti otroke svoje lasne. Ne? Zato, ker se mi pač odtrga, ker mi je dosti vsega. Ne? Tako da lahko govorim teoretično na enih stvarih, ampak prav v praksi je drugače. Ne vem, če je kdo tukaj, ki se jezi, ne, ki se ne, zato ne obrne. Če je kdo tukaj, ki, je, ki se mu ne zdi, da bi se preveč jezil. Vse razumete, kako hočem povedati, ne? A se kdaj razjezite? Vse. Se vam zdi, da je tega preveč? Mogoče. Ali pa kako drugo čustvo, da vas iz te razpravi, ne vem, pa da naredite kako obvedarijo, ne? Vsi to počnemo, ne? Pa bi radi, da ne bi, ampak kako? Kako? Dva je dela mojstra, ja, je res, ja. Pa, če živimo v skupini ljudi, ki ustvari varen krog, v katerem lahko govorimo o svojih čustvih, v katerem smo lahko tudi včasih... Pa nas nihče ne bo obsodil, ampak se izrazimo, ljudje nas poslušajo, potem pride naprej naslednje pa reče... Potem pride naslednje pa reče... In dobiš svobodo izražati čustva, da ne rabimo biti cilj. Dobro dan, kako si uredil? Pa si res pijal virusu. No, dobro, poslovnež bo, verjeli sem. Sistem je zelo kompleksen, spremembe terjajo tudi kompleksne pristope. In v ekoloških naseljih delajo to na mikroravni in ustvarjajo pilotske projekte, ustvarjajo neke modele, neke vzorce. Na podlagi katerih se lahko to, kar oni ugotovijo, aplicirajo na širšo družbo. In ti mali premiki, ki se dogajajo na mnogih majhnih točkah po svetu, so veliki preobrat, ki je dosti krat neviden. Tako, se ti zdi, kot da se nič ne dogaja. Ampak, ko prideš v tisto okolje, pa vidiš, wow, ful se dogaja. In včasih je celo dobro, da smo neopazni. Ker če bi bili preveč opazni, sistem, kakršen danes vodi družbeno dogajanje, je takšen, da ne zna asimilirati, ne asimilirati, ne zna sprejemati drugačnega načina življenja. Hoče vse asimilirati. To je ena od lastnosti, v enem članku, v enem poglavju, no, knjige. Kako? Aha, Borg družba, ja. Kloni, Borgi. Ja, družba dosti krat deluje po načelih, ki pa imam dosti član, ki ima vse. Vse na pamet. Domorodci, varoki živih tradicij. Vinin Pereira, en indijski fizik. Tako dobro. Ja, ne, taj bom drugi. Sem se spomnil. To je to, kar hoče povedati v bistvu od Toma Hartmana. Tom Hartman ugotavlja, da stare civilizacije, stare kulture živijo na principih trajnosti. Znajo se postaviti meje, tudi če ubijajo, niso genocidne, nikoli ne težijo k temu, da asimilirajo druge kulture, ampak jih pustijo, torej spoštujejo druge kulture, spoštujejo drugačnost. Medtem ko mlade civilizacije, mlade kulture so genocidne, kar pomeni, ko pridejo nekam, zatrejo stvar, ustvarijo recimo, že to je primer genocidnosti, uničiš pragost, posadiš koruzo. To je genocid. Genocid.
In potem, da sebi čistiš vest, rečeš, ja, sem je v bistvu obsojamo Hitlerja, ker je bil genocid, ker je ubil Jude. Ne? Potem ne vidiš, kaj dejansko sam počneš. Ne? Tako da smo genocidni, ne znamo si postavljati na ja, ker dejansko vidite okrog, ker moraš rast, ne dobi od konca, mislim, ni konca tej rasti. Še kar naprej govorijo o rasti, ampak pazite, kaj govorijo danes, ne vem, če opažite kontradikcijo v tem, kaj rečejo. Ja, Mercator je zaradi ne vem, neuspešnega poslovanja, zdaj omejuje plače uslužbencem, omejuje to pa ono, ne, zato da bi ohranili rast. Pregledam, ko ste vi zmešani, kaj zdaj, zdaj hočete omejiti nekaj in ohraniti na zunani, tisti zunani nek prikaz, kao rastemo še vedno. Ne. Halo? Grozno, no? Tako da, rekel sem domicilno, kjer je še ena tretja beseda, ki sem nekaj na postavljen v nej. Mlade kulture. Skratka, mlade kulture same sebe uničijo prej ali slej. Stare kulture pa po določenih raziskavah obstajajo že 100.000 let, nekatere tudi več mogoče. Težko je šteti, ker oni niso biti obsedeni štetjem časa po dokazovanju, da so najboljši, pa da je njihovo štetje najboljše, pa da so, ne vem, kaj se. Ker dosti krat mlada kultura hoče označiti svoj začetek in so potem postavili, mislim, kako je malo. Zadnji primer je, je kamboški, en politik, mislim, da je bil kamboški, pa mogoče se nisem prav zapomnil. Glavnem na daljem shodu. En politik je rekel, ok, zdaj bomo pa začeli na novo štetje in je s svojim, tudi ste Tadžikistan. Tadžikistan je bil? Ko je preimenoval mesece pa dneve pa svoje štetje. Mogoče je to drugi primer, jaz sem drugačnega slišal. Zdaj, tamo Žakar je bolj na danem shodu bilo, mislim tam na jugu dol, eno od tistih držav tam, kot Tajske pa Laosa tam. Glavnem je odločil se, da je pomočal vse svoje nasprotnike, v šolo je uvedel nov sistem, otrok je začel zgajati na nov sistem, uvedel je številko nič in je rekel, zelo pomeni nov sistem. Ne? To je tipičen primer mlade kulture. Pride, zatre ostale, naredi številko nič in začne s tam šteti naprej. Islam, kot se je začel v Islam, je primer mlade kulture. Ne? Včasih je religiozno barvana, včasih je politično barvana. Kako? Ja, potem so ga ustavili, tako da on ni uresničil svoje ideje. Ne? Sem dost krat prišel do tega, ne? Mlada kultura, Maji so imeli svoje koledarje, i Azteki, Inki, ne? To so bile tudi mlade kulture, ki so same sebe uničile. Ko so prišli Španci v Južno Ameriko, ne? Azteki so bliže v zatonu. Tako da oni so prišli tja, oni so že bili od bolezni, zdesetkani in so praktično tistih par ljudi, ki so še tam bili v mestu, so jih pobili in odnesli vse za to, ker je bila kultura že v zatonu, ker je imela značilnosti mlade. Mlade civilizacije. In vnašati v družbo vrednote stare civilizacije je nekaj, kar je odgovornost ljudi, ki smo malo bolj zaveščeni zdaj. Postavljati si me je spoštovati druga bitja, razumeti soodvisnost nas in drugih organizmov. Moram biti točno še pogledati, katere so tiste stvari. Ampak dobro, vse tisti, ki je vse knjigo, zdaj boste lahko točno prebrali te stvari, kar jih omenjam. Kar jih omenjam. Pa nema nič kaj. Tako. In da bi res lahko, da bi lahko sodelovali velikemu preobratu, moramo začutiti. Jaz nemo tako rečem. A čutite, kdaj je smog v pleksusu? Tisti, ki ne, svaka čast. Jaz ga včasih čutim, ko je neka čudna situacija, ko je nek pritisk, ko si v neki podrejenem položaju, ko ti nekdo pride, ko ti teži. Že tako, recimo pri prijateljstvih sem zdaj spal, pride stara mamka. Ja, a ste vi tukaj s psom? A ste vi prijavljeni tukaj, prosim? Ne, s tem takim zajedivim tonom, ko pride nekdo, pa ti začne. Meni ni prijetno. Imam tako moc smog te lupo. In veliko situacije, v kateri se znajdeš na ta način. In moj recept je, spustiš ta smog dol.
dol ga spustiš in pustiš, da začne delati. In potem to energijo plasiraš, nasiraš na nek kreativni način, nekako se izraziš, neko držico vzameš. Tako kot je naredil bububub. Oni babici rečeš, je gospa, a ste vi prijavljeni? Da ste tu na hodniku, izvajate javni nastop. Imate vi prijavnico od policije, prosim. Ja, včasih se treba postaviti tudi neko držo proti nečemu, ampak v načelu najboljša drža je povabiti ljudi, prebuditi v njih neko zavest, neko inteligenco, neko razmišljanje in jih vključiti v nek kolektivni proces. Ne? In s tem se prebuja kolektivna modrost. Mi na delavnicah, na raznih srečanjih, dostikrat uporabljamo metode kolektivne inteligence, prebujanje kolektivne inteligence, ki so včasih zelo preproste. Ne? En od osnovnih, ki sem jih jaz povzel, pa jih nikjer nisem videl uporabljene na ta način, ampak jih vedno uporabim. Ko začnemo seminarjem s konferenco z delavnico, rečem, ok, ime mi je Nara, naučimo se prvo eno stvar, prav? Ko rabi vašo pozornost, bom dvignil obe roki in vsi, ki me vidite, dvignete obe roki in utihnite. Tako da vas v bistvu prosim, da razvijete tale pogojni refleks. Bla, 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 bla. In ko ljudje se na to navadijo, je fascinantno. Ne rabim žvižgat, zvonit, ne vem, tišina in podobno, ne. Ampak ljudje kar sodelujejo. Vsi sodelujejo. Dvigneš roke in vsi dvignejo roke in ko se navadijo v dveh, treh dneh, recimo če je daljši dogodek, imaš še pred dvigneš roke, oni živejo, pa že bilo roke. Mislim, prav nenavadno je, ker ena povezava med ljudmi se zgodi in s tako skupino ljudi je potem veliko lažje delovati, ker te slišijo, postanejo pozorni, čuječni, ne. Ker da bi gradili zdravo družbo, imamo dva pogoja. In ta dva pogoja sta temelj ljubezni. Prvi pogoj je, da jasno zaznavamo. Zakaj? Ker če ne zaznavam jasno osebe, s katero komuniciram, na primer, mi bo rekla, ja veš, nekaj ne vem kaj, ne? In jaz si bom to interpretiral. Kaj pa ti? Pa ti si čista budala, kaj si ti lahko? Nisem ga dejansko jasno zaznal, nisem ga jasno slišal. In zato, ker ga nisem jasno slišal, moj odziv ne bo točen. Jasno zaznavanje, točno odzivanje je enako ljubezen. In pri skupinah, pri organizacijah, ki hočejo graditi kvalitetne projekte, zelo pomembno se naučiti jasno zaznavati, globoko poslušati. Ne samo z mislimi, pa zumom, pa svojimi predsotki, tudi srcem, pa s pleksusom, z drobovjem poslušati človeka, ne? Zaznati, ga začutiti, biti prisoten, kot je nekaj govori. Pa če reče nekaj, kar v tebi začne zbujati nemir, jezo, ga vprašati, oprosti, nisem prepričan, če sem te pravilno razumel. Preveriš, a si jasno zaznal, a nisi. In odgovoriš, da obrazloži. In potem, ko obrazloži, če ga je usral, če ga je dejansko usral, če ga je res usral, mislim, včasih lahko izbereš tudi odziv jeze, ampak ga izbereš. Razumete razliko med izbrati jezo, pa tisto, ko te odnese, pa se razpizniš, pa razbijaš, pa ne vem kaj. Nekih to ne smeš razbijati. Izbarije samo znači ve, ne, ali nekje ne uničiš, ali da človeka ne vdlajiš. Ali še to bo zdelo, zdelo, da najbolj že pomoči. Ja, kram. Bilo, da vidiš to delo, bilo kakšno si sposobno. Sej, mi zdaj razvijamo tehniko, tam pri nas naše neko naselje, to bo prihodnje leto mogoče že zaživelo, agrofitness, ne. Pa to agrofitness. Veste, koliko folk dviguje pa maha z onimi vrežmi, z onimi vrežmi, vrežmi, takimi, drugačnimi. Čisto v korisno dejavnost, lahko to spremeniš,
imamo od krampo do 2,5 pa do 3,5 kina. Imamo razne macore, kladivanje in druge stvari, ne? In potem razvijemo razne gibe, tehnike za posamezne mišice. Enega fitness strokovnjaka bomo se posvetili za pomaka. Razvili pa bomo gledali mehka zemlja za začetnike, ne? Pa ona najtrša zemlja za tiste, ki so že nadlihtali. Tako da pa razviješ program, enourni za žilavost, za mišič časti, za kondicijo. Vse se da narediti, agrofitness, ne? Tako da, zakaj bi delali neke nesmiselne zadeve, če lahko bi smiselne delaš? In še Jezus, s tem lahko se pisaš na vse. Možda to vedno, ne smeš vse pot zboliš, poveš. Zdaj, najbolj bistveno, v tem primeru je bilo, da lahko Jezo uporabim tudi za komunikacijo. Lahko poudari nekaj z Jeza. Meni je super primer Scott Pecka, ne vem, če ga poznate. Scott Peck je slišal za enega profesora, ki je prišel na univerzo, tam, kjer je on delal, in je prišel na univerzo kot nov ravnatelj. In mogo je opazoval 2 tedna, ne. In ta ravnatelj je samo sedel in poslušal in gledal. In skot tega je gledal, kot pohvaljate on tip, da te čist nesposobno, ne. Mislim, kaj bo zelo tudi naredil, če samo nič ne naredi, ne. In ko sta 2 tedna minila, je imel govor. In ravnatelj je vstal in je na tem govoru ful modro začel govoriti, ne. Skot tega je samo gledal, wow, ta človek pomaga globino, ne. To je prvi vtis bil. Potem pa je en učenec, študent je vstal, nekaj takega, in je nekaj se je začel jeziti nad njim. In ravnatelj ga je tako nadrl, in potem je nadaljeval govoriti, kot da se nič ne zgodilo. Ker ta študent je prišel z enim čisto agresivnim, čisto nesmiselnim, nesmiselno motnjo, ki je porušila ritem predavanja in odvrnila pozornost, je zazgodilo v ljudeh nek nemirno. In on je tega človeka utišal z zelo veljavnim argumentom, izraženim zelo odločno, z jezo podkrepljenim. Ampak ta jeza ga ni prevzela, on ni bil služen te jeze, ampak jo je uporabil za določen namen. Potem je nadaljeval govoriti v miru. Tako da, zdaj, ko govorim o ekoloških naseljih, jaz opažam, da se tam veliko dela na psihosocialnih, na sociopsiholoških prvinah. In s tem se gradijo zdravi ljudje. Ko me ljudje vprašajo, kaj je ekologija, ne? Srečem, ekologija je v prvi vrsti ekologija odnosov. Jaz lahko naredim ekohiške v naravi, pa tja naselim iste ljudi, kot so vsi drugi, okolici mogoče bolj malo je. Pa imajo iste odnose, kot so posled drugod. Rajši ustvarim v enem bloku ekološke odnose, in potem bodo ljudje začutili, ups, ej, pa mi ne živimo tako, kot bi se v bistvu želeli. Jaz pa tudi malo rastlino okrog sebe, pa ta omet mi tudi moti, zato ker bistvo vidim, da mi diši tako, kot bi bilo treba, pa radiator mi je sredno, potem cela skupnost v bloku se lahko spremeni v eko skupnost, ne? Pa se lahko v bloku še naprej, zato ker so spostavili boljše odnose. In potem recimo odkupimo skupaj eno stanovanje, ali dve stanovanje, pa imajo skupne prostore za kuhanje, za zgoj otrok, pravnem, vzpostavijo ekološke odnose, to je osnova ekologije. Da. In tam moč se čutijo vse te stvari, ki tukaj vidimo. Preobrat, tiste mir znamo izraziti na kvalitetni način, kompleksen sistem nam ni več ovira, ampak ga znamo premagati, ga uporabimo svoj namen. Grožnja uničenja, ne bojimo se je, ampak ob enem tudi ne bežimo pred njo. Ko ljudem danes govoriš o grožnju uničenja, ja, sej. Ja. Ko berete, a poznate Antona Komata? Ko njegovo knjigo prebereš, si rečeš, malo te razne krs hiše, da se bom vrgal, ne? Konc, ne? Ampak, gremo naprej. Iz vsega tega pride za me vsaj eno ključno vprašanje, ki si ga bi naj politika, gospodarstvo, šolstvo, vsi bi si ga morali zastavljati. Pa ne, če ga kde vidite, ki je napisanega. Pa če ste sami, skupaj pomislili na to vprašanje. V ustavi ga ni, no. V šolskih učbenikih ga tudi ni. Zdi se filozofsko, zdi se preveč relativno. E pa kako boš sploh to definiral, če smo pa različni, veš? To ni mogoče, mi smo drugačna, različna bitja, naša kultura nam definira stvari na svoj način. Tistim drugim pa na drugačen način. Kaj ne? Ne govorimo o absolutnem sistemu vrednot, o nekem idealu, ki velja za vse ljudi,
neki socialistični, utopični družbi, komunistični, kaj zdaj kakšni, kjer smo vsi enaki, kjer se imamo vsi radi, kjer smo vsi enospolniki, dvospolniki, ali kaj smo že. Potem gre že lahko nekaj ezoterične sisteme. Ne govorim o tem, govorim o tem, da posamezniki priznajo svoje ideale, da jih znajo izraziti in da znajo iz teh svojih idealov narediti nek skupni ideal. Primer, ki ga jaz uporabljam na permakulturnih delavnicah, ljudem dam nalogo, da na list papirja narišejo svojo idealno hiško in dom, svoje domovanje. To, kar se njim zdi najbolj idealno. Ne? Potem je to kar že ono naloga, kako zdravno. Idealno. Ideal pomeni, da ni omejitev, ni politike, ni denarja, ni nič. Ti si lahko zgodiš bajto tako, kakršno si želiš, v takem okolju, kakršno si želiš. A ni lepo, ne, da si kar smelija. Mislim, kako je lepo o tem razmišljati. Ne? Potem si narišel, tako prav gledaš, jaz mislim, narišel hiško tako malo, naravi, pa kozdo, pa ptiček, pa vse to, pa sosede narišel, ne. Prideš drugo žensko mobilo, pa vem vejavne, da bi ga zraven, pa tako, potem neka tretja ženska narišel tako, ne vem, morje, pa zaljuček, pa tako nekaj, pa hiška istrska, taka, pa primorska, pa, pa zraven, ne, čuliček parkiran, pa, pa srf tu zraven, ne. Pa, ne. Tak različne ideale ljudje narišejo, ne. In vidiš, kako se smijo zraven. Potem pa naredim skupine po šest. Šest je taka fajn številka, če štiri je že še premalo, že jih je več, pa je preveč ljudi za dobro komunikacijo. Potem rečem, ok, zdaj pa vas šest, vi imate zdaj skupno, skupni projekt, da naredite idealen dom zase, pa za vas skupaj skupino. Ne? In je že ono, pikova, kaj pa zdaj ne? Ona zvilo gleda tiste lopo, da ne sem nisem, da sem bilo nisem. Niti ne bi imela take sosede, ne, ker to je kvari, da ima estetiko, ne, bistvo. Ona zelo pogleda tisto vilo, pa si misli, da je prikola, pa kaj boš s tem, ne, mislim, to, to rabiš dve čistilke, da se razpravlja, pa ne. In potem se začne debata, začne se diskusija. In veste, kaj se zgodi? Izčistijo se vrednote. Ljudje pridejo do bistva, do srži njihovih vrednot. Da je ni vrednota imeti tisto veliko bajto, ampak da je vrednota prostor. Vrednota je svoboda, ker je bila mogoče utesnjena v neki hiši celo življenje in zdaj hoče imeti več prostora, da lahko diha, pa da ima atelje, v katerem lahko slika, ker je to njena strast. Razumemo, o čem govorim, ne? Potem so oni nekako skladijo, da imajo skupno hišo, ki je malo večja na postojišče, katero je atelje, ne? In tam se lahko družijo, imajo fudobnih aktivnosti, imajo kroške razne, na katero lahko tudi od zunaj prihajajo. Oni govorili, da vem, da ja uporabljajo, zlasti za zimo, ne, isto kar so se na koncu odločili, da ne bojo na morju, da bo sam začne hribe, ne. Ker ona punca, ki, ki je rada na morju, pravi, v bistvu se meni tudi hribi, ful šeč, ne. Sam sem pač na srfanje tako navezana. Dobro, sem od tvojega BDS sposobil, bom šel da srfam, ne. Razumemo, ne. Tako so se ful povezali in so videli, ej, če smo skupaj, se imamo še bolj fajn, lahko živimo po nekem svojem idealu, ki pa ni tok tok, kot smo si mogoče prej mislili, da je, ne. Ampak če razmislite sami o svojih idealih, boste videli, ko sami razmišljate, da ne niti približno toliko dodelan ideal, kot če se sedete krog z ljudmi in ga izčistite skozi pogovor, skozi debato, kot ti ljudje pokažejo, ej, pa to ga pa res guziš, ne, mislim, kaj bo s tem, ne? Misliš, v bistvu res imaš prav, ne, če ga pa res ne rabim, ker mi bo samo breme. Ker to skrat mislimo, to pa to rabim, pa ono rabim, pa na koncu ti postane samo vremen. Gremo naprej. Torej, kot sem rekel, če skupaj, je lažje, ne? Vse se začne s sanjami, z neko vizijo. Če sanjamo sami, smo dostkrat še naprej sami, pa se nič ne zgodi. Ko pa smo skupaj, pa se povežemo na svoje sanje, vsaj poskusimo preliti v nekaj konkretnega, ne? Mogoče ne bomo dobili točno to, kot pravi en pregovor, ne? V angleščini, shoot for the moon, ne? Maybe you will miss it, but at least you will end up among the stars. Torej, ustrelite se proti luni, tudi če zgrešite, boste pristali med zvezdami. In tudi če pretiravaš mogoče malo s svojimi sanjami in cilji, če stremiš proti njim, na koncu pristaneš na nečem dobrem. Ne? Gremo naprej. Zdaj, da bi te stvari lahko v dejanski praksi izvedli, ne? Nam to pomaga veliko različnih tehnik, metod. V angleščini se temu reče social tools. Socialna orodja. In teh orodij je res ogromno. Jaz sem jih tukaj samo par naštel. Ta datoteka je na internetu, na mojem blogu. Blog hitro najdete, Nara Petrovič blog pa najdete. Na iskalniku na internetu.
Če pa vas zanima, kaj reče o posameznih metodah, pa se da tudi najti podatke na internetu. Dobro je tudi nekako delavnico iti. Meni je zdaj recimo ena od strasti v mojem življenju, zdaj ena od takih stvari, ki se me zelo dotikajo dale, jezik vzorcev, a pattern language. Christopher Alexandra, knjiga iz leta 1973, ki fantastično opiše zdrav prostor. Kako zdravo oblikovati prostor. Če za primer, en od vzorcev, o katerem piše, se imenuje Zen View. Zenovski razgled. In pravi, da je zelo dobro, če ima hiša, v kateri živiš, vsaj kak kotiček, če ne več kotičkov, ki ti odprejo zenovski razgled. Ker človek potrebuje meditacijo v življenju. Ampak, koliko ljudi ima čas za meditacijo? Pa tudi, če si vzajmeš, se v bistvu siliš meditacijo. Sedeš kot, pa na neko blazino, pred svečo, v nekem prostoru zaprtem in sprazniš um. Ne slišim hlupa na ulici. Ne slišim hlupa na ulici. Ne razmišljam o tem, kaj moram kupiti za večer. Ja, ne rabim nič za jutri, da bi za službo, ne. V meni je čista preznina. Zdaj, če se ti govoriš, da je tebi preznina, to ne pomeni, da je tebi preznina, ne. Če pa ti prostor urediš na ta način, da, ne vem, hodiš po hodniku in je tam okence, in tisto okence ti povabi pogled, in tam je nek lep razgled na neko drevo, ki je tako posebej postavljeno pod zadje hribe, recimo nek vrh. Tudi avtomatično potegne um v prazninu, umolitev, neko kontemplativno stanje. Zato gre. Ti se ne rabiš truditi, da si v meditativnem stanju. Ne? In ko hodiš po hiši, po vrtu, po okolici doma, se ti avtomatično dogaja neka globoko miselna stanja. In potem živiš spet globoko življenje. Ne? Ne pa da si v nekem okolju, ki se stalno vznemirja. Naši bloki hiše niso dizajnirani za človeka, dizajnirani so za delavce. Za koreščilo sistemi. Ja, kar lepo. Če še kdo mora iti na WC, kar pete. Pa tudi pauze, da ti ima WC, čeprav smo mislili čisto limonce. Tega, kaj da je dana. Tega pride še vprašanje na dobro, pa debata, pa... Imate kakšno vprašanje, glede kakega tega? Ja. O zmajalnem stanju. Ja, to si tesne. Zdaj si izbrušil to zmajalno stanje. Metoda za uresničevanje nesramno uspešnih projektov. To je en tak zanimiv model, ki govori o projektu kot o štiristopenski stvari, ki ima začetek in konec. Začne se z vizijo, sanjenjem, nadaljuje z načrtovanjem, preseganjem določenega praga motivacije. Potem pride aktivnost, izvedba, na koncu proslavljanje. Proslavljanje na tisti način, kot sem ga prej opisal. Mislim, vračanje k posamezniku in ozaveščanje tega, kar si dejansko dobil do svega s projektom. Tako v prizmajnem sanjenju je izhodišče globoko poslušanje, ker še res globokim poslušanjem dobim sposobnost, da presežem prag od vizije do aktivnosti. Kar pomeni, recimo imam neke sanje, neko željo, neko ne vem, globoko potrebo, da nekaj naredim, jo začutim. In pridem do ljudi okrog sebe pa rečem, veš, kako bi bilo dobro, da naredim, tu še tudi je dober centar, tak ekocentr. Ne? In pridem do tega na občini, pa mu to govorim, pa mu gledam. Fajn, ne? To pomeni, če ga globoko poslušam, pomeni, da se nisem pravi izrazil. To ne pomeni, da je glup. Nekdo skratko mislim, da ga podali, on nič ne sliši. Ne. Odgovorno zanje nas. Jaz nisem pravilno povedal. Ne poznavam ga. Potem pridem drugič, rečem, malo sem razmislil o tem, kar ste mi zadnjič povedali, ali pa ne povedali. In sem ono predelal projekt, ne, tako da zdaj sem videl, da vas moramo vključiti v ta projekt, zato ker bomo dobili 4 milijone evrov sredstva, kaj pravite? Mislim, če meni zdaj, da ste tako slišali. Ampak, razumete, pridete na način, da vas človek sliši in potem mu predstavite projekt in dobite nek odziv od njega. In ga poslušate, tudi tiste neverbalne
informacije. To skoraj politiki govorijo. Ja, se strinjam, ja, seveda se strinjam, ja. Opazovati celo zbitje, ne, človeka, pa da se malo zmijijo na nekaj. NLP je dobro pri teh stvarih, pa se malo zavesti o tem, kaj določene geste na človeškem telesu pomenijo. Ko vidite, kdaj je človek iskren. No, včasih ga tudi vidiš, kako zdaj on pozna NLP, ne, in prikriva. Ja, v bistvu, mi smo čisto sredotočeni na naše cilje, ne. Ja, tako da priznajem samo, kot sem povedal, globoko poslušanje in z globokega poslušanja pride ustrezna prepoznavanje odziva v okolja in če dobro opozujem odzive okolja, prilagodim svoj nastop do okolja in s tem ustvarim, veste, kako dobro se počutite, če vas nekdo sliši. Če bi bil pozoren do vas, če nekomu nekaj rečete, pa vas še bolje razumete, kot ste vi mogoče rekli. In pri zmajem sanjenju, če postaneš mojster tega, potem, ej, znaš to početno. In iz tega poslušanja potem pride tudi sposobnost nagrajevanja ljudi ustrezno za tem, kar oni so. Torej, ne da kupite razglednice za vse uslužnice v podjetju, pa jim jih razdelite, pa napišete dobro srečno novo leto, vsem vam iskreno direktno. Ampak, pogleda tu, gledaj, Bog nam pa ima ful rad, ne vem, rdečo peso, ne? Kozarec rdeče peso, mislim. Bog nam, ne vem, naredili za rosni dan torto iz rdeče peso, ne? Nekaj tako čisto izrotečno stvar, ne? In prineseš torto iz rdeče peso, pa z nekimi presnimi zadevami, ne? Tako da imam presno torto iz rdeče peso, pa znam kaj. In v resno, da mu pošleš čestitko, mu daš to, nekomu drugemu to daš, kaj pa vem. Nekaj skromnega, nekaj. Ja, ne treba nekaj velikega, to je bistvo. Nekaj, kar je skladu s tem, kar nije. Jaz sem enkrat to naredil na eni delavnici. Enkrat sem ga ful ustravil na delavnici. Vsi so ga okali, ker sem eno poveril. Zelo smo se poglabljali vase, taka psihološka delavnica je mlada. In sem nekaj potel poigrati. In sem, ej, ne bom razlagal detalj, glavno, tako grozno so se, ne vem, če sem kdaj življenju takrat, ne. Vidite, tiste komante, ja, tada so čisto tako... Ker sem videl, kaj sem naredil v skupini. Povezani smo bili, čista kolektivna inteligenca, čista skupnost je bila, wow. No, in sem šel drugo jutro v kuhno. In sem spekal palačinke za vse. In sem vsakom svoj namaz naredil. Tam je bilo što dobro, nisem čisako, 60 ljudi je bilo, ne, variacije sem naredil, osnova je bila več ali manj enaka, ali pet, tri osnove sem naredil, med tem, ko sem palačike pekel, sem še vmes miksal, to pa mešal, pa vse, in sem potem različno prinesel različne stvari, ne. In se spomnim izrazov njihovi poček, ne. Ko sem gledal, ona ima rada čokolado, ona sem videl, ima fraj banane, ne, in sem nema banane, da ima drugo sem naredil. Vsak je dobil tisto, kar je njemu bo všeč, ne. Pa še pesem sem napisal vsem in sem se jim ful upravičal s pesmi, solznih oči, ne. Pa sem pa lečekal. Kako si najedel? Ma ne bom. No, in glavne, vodja delavnice, potem pride k meni pa mi reče, ej, veš kaj, daj ga še kdaj tako vzeli. Ne, v bistvu, rekel je, ne, da če se tako upravičiš, pa ni važno, kaj si ga ustvarili, bodo ljudje oprostili. In to je spet, pokaže neki iskren odnos do tiste skupine, s katero delo, s katero živiš. Tako da več, ko se tega učiš, poslušanje, pozornosti do skupine, bolj si lahko tak, človeški. Se spomnite umetne osebe pa naravne osebe. Jaz sem tudi bil naravno osebo odnosno do naravnih oseb. Nisem bil umetna oseba, ki reče, zdaj pa bomo po uradnih pravilih dodali k plači 200 evrov nagrade, zato ker je ta pa ta človek imel 6 ur nad, ker je izpolnil neke cilje in je mi pomagal. Boring! Človeka videti kot človek. Humanizacija, to je tudi. Humanizacija, osvobajanje, interdependence, soodvisnost, to so cilji dejanski zmajnega sanja. In to je tudi zmajnega sanjena. Se že vprašala, ne. Zmajo sanje je v bistvu projektno, učih projektnega razmišljanja in uči nas ravno tole, ne, da je treba gledati vezi. In če imaš veliko vezi, potem je sistem stabilen.
Če smo vsi odvisni denarja, pa se finančni sistem sesuje, kaj se zgodi? Kriza! Če bi imeli lokalne valute, ne bi bilo krize. Ampak kdo pa spodbuja nastanek lokalnih valut? A mislite, da je globalnemu sistemu všeč, da se lokalne valute ni? Ker je težje kontrolirati, ni zaupanja. Če imamo veliko vizive, veliko povezav, veliko komunikacije, veliko zaupanja, potem je sistem stabilen. In s tem pridemo do zadnjega vprašanja. Vdeli smo pravila igre, vrednote. Ko zavestimo poslanstvo. Vemo, da zdaj živimo, ko zavestimo poslanstvo. Tako. To je zelo... Veste, kaj mi je? Zdaj sem se spomnil, visto čisto ja. Izven tega. Ona misel tega le Richarda Bacha, ne vem, če to znate. Kako veš, da si izpolnil svoje življenjsko poslanstvo? S tem, da še ne nastaš. Ne, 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 veš, kam reče. Kako veš, da si izpolnil življenjsko poslanstvo? Njegov odgovor je, če si še živ, da še nisi. Ko se poheca se malo, ne, kao, nikoli ni konec rasti. Ampak poanta je dobra, ne, dejansko, če gremo v smisli, če živimo skladu s svojim poslanstvom, potem dejansko živimo. Ne. Je, pravi, iščemo, raziskujemo. Ja, ja, seveda. Ja, ja, ja. Ni nasprotovanje, ne? Samo dejansko se nikoli ne konča. Krej misel, zdaj sem pa dosegel cilj, razsvetljenje. Jaz se to toliko ne verjamem, veste. Jaz pa ne verjamem v tem smislu, da je, ne vem, razsvetljenje kot razsvetljenje, ja. Ampak je prva stopnica razsvetljenja, ki pa ne šteto. Stopniča pa razsvetljenje. Ja, ja, sej, samo... Če vedno bom probil. Če mi je pol poanta. Če mi je pol poanta. Mislim, da še doživljam tako, ne vem. Vse, to je to, ne. Pa tisti, ki ga zares doživi, v bistvu ponovadi niti ne ve, da je ne. Ponovadi je res tako. Tisti, ki se najbolj sklicujejo na to, da so razsvetljeni. Film Kumare, gledajte. Kumare. Dokumentarec. Resnična zgodba o lažnem preroku. Kumare. Veste, kaj mi je dobra poanta tam? Na internetu sem gledal, Vikram Gandhi je ime režiserja, pa igralec v glavnem. Glavni tip se odloči, da bo postal guru in ustvari celo svojo religijo na podlagi indijskih modrosti. Ne? In pride v en kraj in v tistem kraju v Ameriki ne? In v tistem kraju začne poučevati. In njegov prvi nastop je tako reče, hello, I'm Kumare, I'm guru. But I'm not real. I'm guru, but I'm not real. I'm coming from Alicante, a place in my mind. Focus is the wall, talk of human wall. Potem so slike kot nekih asanah, takih sedinjih, ki tako pa na glavi, lotos pa na glavi stoji. Tako se tudi on treniral, ne, nekaj, nekaj. Ampak v enem intervjuju ga voditelj, tako pikro ga sprašuje, pa ga vpraša, prostite, ne, kaj pa vaši učenci, ne, kaj so bili večinoma moški ali ženski? Pa on reče, večinoma so bile dejansko ženske. Pa vpraša, to ni bila kakšna skušnjava, tako da bi kaj se kletlic, kaj učenko, ne. Pa on tako nazaj odgovorne dobro, reče, ne veste kaj, mi lažni guruji smo bolj iskreni, kot ste te pravili. Smo bolj, manj smo skorupirani, ne, manj smo taki, ne, zlagani, kot ste te pravili. Ja, točno nekaj takega. Mi lažni guruji smo manj zlagani, kot ste te pravili. Taka ful dobra misel, ne. In je bila dejansko res, on se je zavedal, da se bil spodela, da je guru, ne. Alter ego njegov je bil zavestno tam, ne. Svoj pravi ego pa je pustil pač nekje zadaj, ampak to je bil on, v bistvu. Ti mnogi guruji, pa razni mojstri, pa razni učitni, nekdo še vse, ki pridajo kot razsvetljenci, ne, pa pridajo za alter ego, ki je tako močan, da oni dejansko mislijo, da so to oni, ne. Sliši se mogoče malo bogokletno za nekatere, ampak ta film tako lepo pokaže, oziroma ti postavi vprašanja, kaj dejansko je duhovnost, kaj dejansko je religija, kaj so ideali človeškega bivanja. A je placebo religija kaj slabša od dejanske religije na podhovnosti? Če ti zgodi prisna čustva, je prisna spoznanja v sebi. Kaj? Ja, sem. Ja, ali vsi? Ja, obstaja milijon stvari. Dobro. Kako veste, da zdaj živite? Moj odgovor, če imate še 3 mesece življenja, pa ne bi spremenili ničesar.
ker živite. In jaz si želim takega življenja, da ne bi rabo nič spreminjati, da se imamo fajn, da smo skupaj, da dodelamo stvari, ki nas veselijo. In bistvo ekoloških naselij je to. Zdaj bomo vrli spet one slikce, tako da se bomo slikce spet vrtele. In ob slikcah bomo povedali še par stvari o tem, kako to v praksi izgleda. Ne? Malo to komentiral. Razen če kako vprašanje tvoje, kako komentar na tej točki. Kakšna želja, kakšna potreba recimo na WC iti. Smudijo pa ne bi zdaj še rano. Besedna igra se mi je porodila pri besedi rast svetljenja, ne? Rast svetljenja. Mogoče je bila omenjena, ampak prikrita oziroma do mene je tak prišla, ne? Osvetliš rast. Ja, rast je dobro, ja. Ajde, ne? Na zadnjem predavanju enega sportu, smo govorili o vrednotah, je tudi rekel, ja, vrednota, ja, to je čisto preprosto, ne? V red spraviš note. No, ta vprašanja recimo se meni... Če je življenje melodija. Tako je, če je življenje melodija, smo še vedno. Ne, življenje vedno. Kaj je moj edinstveni prispevek k celoti? To je iz Finske, ne iz Estonije. Predstavili so hiše iz raznih predelov Finske, Estonije. Ja. In so jih tam postavili, to je bilo po kakvih punih paličkih. Ima mala hiška, večja hiška, še večja hiša. Tam res začutiš neko posebno čutje, povezavo z neko preteklostjo, z ničim prvotnim. Tukaj je isto, hiše grajene tradicionalno. Čeprav niti domačini več ne gradijo tradicionalno. Ampak ta Nemec, ki je prišel tja, je rekel, ne, jaz hočem narediti tako, kot so včasih gradili, ravno zato, da vidim, zakaj so to gradili. Ne? Ker če nekdo več stoletij gradi na določen način, baj, to je neka rodina zraven, zadaj, neka modrost. To so pa nove odkritja. Indijanska konstrukcija pa plastika preko za toplo gredo. A to gradice posajeno ob jezeru, zato da jih ne rabiš zalivati, ne? Ampak da je avtomatsko zalivanje. In iz kombiniranja rešitev iz tradicije in rešitev, ki jih prinašajo nova znanja, nove tehnologije, nova razmišljanja, dobiš eno tako zelo dobro kombinacijo. Ko je bil pri nas, zdaj je dolje na Bali, ko mi nekaj ustvarjamo, ko je bil cenilec za oceno vrednosti zemljišča, ne, je rekel, da se mu zdi super, ker ne delamo samo tradicionalno, ampak da delamo tradicionalno plus alternativno. Ker je rekel, da samo s tradicijo ne bi mogli doseči res dobrih rezultatov. Ne? Posebej na taki zemlji, na kateri ustvarjajo. Bog ne ve, kakšna zemlja je. Suha pa taka. Zdaj tudi raste, ko je suša, je bila poleti nič ni rasla, zdaj pa se stvari spet začele rasti. Korenček je bil čist suh, zdaj čist bogat, raste konorne. Melone še jemo zdaj, na melone, ki smo posadili, so zdaj obrodili. Tako da zemlja ni najbolj plodna, ampak pač še vedno se trudimo. Ne? Učimo se, ne? Dobimo kakve učitelje, ki nas učijo, včasih mi gremo koga drugega učiti, ne? Ustvarjalni smo. To je primer iz ene skupnosti na Hrvaškem. Reciklirano imanje se imenujejo, se splača tja je pogledati, ker so čist smešni svoji. Oni so pa toliko zanimive stvari ustvarili, sami delajo tele solarne kolektorje za ogrevanje vode. Vetrnico imajo. Imajo svoj agregat, ki dela na olje, ki ga dobivajo iz, mislim, da gostilne v krogu, ne vem koliko kilometrov, vse olje da njim, ker so dobri potrošniki tega. Tako da agregat uporabljajo, kot da ga res rabijo, pa vsa njihova vozila delajo na biodizel, ki ga pridelujejo iz olja. Imajo svoj lastni pogon za izdelavo biodizela. Na Frip. Ja, na Frip, če bojam. Zdaj z Zagreba so, ja, nisem zdaj tu daleč. Tako? Zeleno streho imajo tudi. Tu so odbitki, no. Tako je super. Delavnice vodijo tako, Vukomerič. 25 km južno Zagreba. Se splača jih pogledati, no. Skupinca ljudi. Dostkrat pa narediti na tradicionalne, obnovljeno tradicijo, ali pa uporabljeno tradicijo.
nekaj, kar se nam zdi tako starinsko, ne, pa ljudje še vedno uporabljajo, ker je praktično, pa ker je tam, pa še tako en tak posebno občutek ti pusti, v takih hiši živiš, pa ko kuhaš na takem študilniku. To je glavnica, ki je mene spremenila, preobrazila leta 2009. Še najbolj pa človeka preobrazi to. Ne tisto, ko sediš za mizo, pa poslušaš nekoga, ko ti govori, ampak ko se povežeš z ljudmi skozi igro, skozi zabavo, skozi ples, skozi petje, zborovsko petje. To sem navedno tako nekaj Porsche iz šole, ko so ti sili, da si pel, pa tam mora nekaj pesmi. Dobčas, ne. Tu pa zdaj, na ekovaških krogih, ne, štiri glasno, tri glasno, pol glasno, ne vem, kaj se. In super, mislim. Tako zborovodja nas razdeli na štiri glasove in ti se tam in pojš in doživiš, to, kar smo prej rekli, vred spraviš note, ne. Doživiš neko skladnost, skupino, smo vsi na samojanji, veseli in greš stran, da se transformirali, preobražili. To so praktične stvari, ki... Zato imam rad tudi bobnanje, ne? Ker bobnanje je elementarno, samo ritem. Imaš neke tonalitete posebno, samo ritem, ne? In tega se lahko vsak zelo hitro nauči. In ko padeš not, tu če imaš posluha, padeš ono... Začneš pesati, ki si tako noter kruvi, ne? Včasih se pohecam, da bi res bilo treba kot obvezno stvar v parlamentu uvesti zjutraj ples, vsaj 15-20 minut. Pa jaz bi še dodal, da bom sprotne stranke, da plešajo skupaj. Kaj bi se sprostili malo, ne bi imali stvari to kresno. Ne? Če stvari jemliš, kaj reče, to pa je, evo, da še zdaj potrebno. To je skoraj reče. Ampak to povedati s tem ljudem, ne, vse to kresno jemlje. Pa po meni je to kresno jemlje, mislim, da sem res šok, ne, mislim, da res, jaz se res, če rečem, da naredim na tim, ne, nikako, da sem jaz tak, da je neki jeli veter, kot temu reče žena. Čeprav sem bos, pa čeprav nisem zdaj mogoče tako uniformiran, kot bi mogoče naj bil po pravilih sistema, ampak včasih rečem, da so moje vrednote, če bi napisal sam svoj statut, svoje ustave, ne, bi bila strožja od ustave Republike Slovenije. In če bi kdo reče, da izstopam iz sistema, da nekaj nasprotujem nečemu, bi reče, ne, jaz se ne delam tega, jaz kvečem, odvigujem standard. Ne. Kar se tiče zdravja, ekologije, človeških pravic, ne. Današnja vlada dejansko dopušča, da se stvari kršijo. Pa ni, kje se danes tu sem, recaj se ne izkoli, ne? Je kar naprej, ne? In še zadnja stvar na to temo. Ko se vprašamo, kaj je tradicija? Danes ljudje dojemamo tradicijo kot folkloro, kot nekaj, neko zunanjost. Narodna moša, neka glasba, neka način gradnih hiš. A vidite, zakaj se svi? Zakaj? Zato, ker sam folkloro odrežem. No, vse meni je folkloro super. Profesijo. Ne, folkloro je super, ker ohranja človekovo povezavo s nečim, z neko preteklostjo, z nekimi vrednotami, ki se nekoč obstajajo, ne? Pa se zdaj zatonu, ne? Točno to. Ja, ohranjamo to. Ampak bistvena stvar je živa. Živa tradicija, ker dosti krat za večino družbe, recimo vi plešete v folklorni skupini, ne? Koliko ljudi pa jih še pleša, ne? Vi ste višina, recimo, bi rekel, glede na celotno družbo. Ja, malo nas je nije zbriklo. Malo nas je, ne? Vse to je splošna praksa. Pa ta folklora ni integrirana v celotno sistem življenja, ne? Vi greste v službo, živite v nekim stanovanju in greste v nekim plesati, ne? Ta ples je povezan z določenimi praznovanji, tako da je verjetno malo nekak nastop, a ne? Je, to vsekakor. Včasih so ti nastopi bili bolj vsakdani. Ljudje so tudi bolj živeli na ta način. Folklora je podkrepila, poudarila njihove vrednote, njihovega življenja. To je bil namen tistih plesov in pesmi, ki so jih oni izvajali. Zdaj bom pa samo še končal to misel, ki mi je pomembna, ne? Da je tradicija živa, ko je tradicija živa, takrat je tradicija zelo prilagodljiva. Zelo spremenljiva, ni toga,
ni zacementirana in vedno enaka. Danes rečemo tradicionalna hiša. Imate te tipske hiše za določena področja Slovenije. Možeš graditi tako hišo, ker je taka hiša bila grajena pred 100-200 leti. Vmes smo one monstrume gradili, socialistične, ne? Ampak kao, zdaj tisto smo pozabili, kao, zdaj imamo neke tipske hiše z določenimi okni, z določenimi kapnicami in vsem živim. Ne? V praksi pa bi vsaka tradicija, ki je živa, bi glede na trenutek in čas, bi si našla najboljšo možno varianto, ki je najbolj racionalna, najbolj praktična. Ne? In čas recimo ugotovim, wow, zemljaka je po meni ful praktična stvar za na obali, tako kjer živim, živim na hribu, kjer je pretok zraka dober. Če se okopnem v zemlju, mi je poleti pozimi topleje, poleti mi je godneje, naravne fasade, lahko si dodim neko minimalistično bivališče, ki je meni ustrezno, ampak ne, ne smeš. Tudi zato, ker gospodarstvo mora rasti, hiše mora biti vse večje, pa vse bolj drage. Kako bo gospodarstvo raslo, če hiše postaje cenejše? Spet to ni paradoks na katere, ki smo napravljeni. Ne? Stvari mora biti dražje, večje, boljše, večje televizije, dražje televizije, večje računalniki, dražje računalniki. Vse mora biti več. Ne? In potem, če jaz potrebim, da imam potrebe drugačne kot to, tako, zdaj jaz živim svoje življenje. Po nekih drugačnih merilih in vrednotah. Teda, živo tradicijo pa ohranjajo samo živi ljudje, ki živijo v naravnem okolju. Če ne živiš v naravnem okolju, potem ne moreš imeti občuta za to, kako dejansko živeti, kako izpolnjevati svoje potrebe v nek človeški način. Ne? Od tega smo odrezani. Mi smo naravne osebe, samo kot naravne osebe lahko ohranjamo tradicijo, drugače ne. Teda, če meni kdo reče, ti pa ne živiš tradicionalno, ti bogneš mafiški bog. Bog bi harmoniko odbirati, a ne vem kaj. Halo, ej, pa pej domov, pa pej na odpad takoj onega BMW-ja, ki ga imaš doma, ne, ker bistvo ni tradicionalno, veš. Pa televizijo, ki jo imaš doma, tudi onega Samsunga, tudi brez stran, pa mobitel tudi brez stran, pa ne vem, kaj sebi želako naštel, ne. Pa obleko poglej človek. Mislim, ne mi govori zdaj o bobnih, ne. Jaz poskušam prebuditi svojo kri, da mi teče po žila, končno enkrat, da ne bom tam en zavedan človek za televizorje. Ne. To je za me tradicija, da se prebudim kot človeško bitje. Ne. In če mi ta Bog pomaga, je to tradicija, kakorkoli to obrneš. Ne. In danes se tradicije malo prilivajo v praksi, v zunanjih izrazih. V bistvu je živost, prilagodljivost. Ko je v Indijo prišla eno zanimivo novo drevo iz Afrike, pač so ga tam posadili. Domorodci indijski so takoj prepoznali, v letu dni so že odkrili uporabno vrednost plodov. Če vrš plod v vodo, ga riba poje, ker izgleda kot hrana, plod jo mrtviči in ona je otrpne za par minut in je plav veliko mirno pobereš na izvodi. In to so domorodci takoj odkrili. Mi iz zahodne te civilizacije bi mi spokaj tako bi znali odkriti, opaziti, a bi spokaj opazili, spet pridemo k tistemu opazovanju, čutenju, čuječnosti, ne, ki jo nismo sposobni. Oni so to takoj odkrili in potem so prišli znanstveni. Wow, gledajte, oni pa to delajo. Gremo vzeti te plodove, gremo jih analizirati, ekstrahirati učinkovino in bomo videli, kaj je dejansko tista stvar. In to je znanost. Znanost je v bistvu dejansko, da ti določiš točno stvar pri njimu, pa stvar pripeljajo do potencijalnega uničenja učinkovitosti njima. Njim je eno drevo iz Indije, ki je zelo učinkovito kot pesticid, pa herbicid. Pa je neškodljiv za človeka. No. In če uporabljaš olje, kobilice, na primer, ne morejo razviti odpornosti vanj, ker je več kot 100 učinkovin, ki deluje kompozitno. Zagodnjak pride, izvleča eno substanco, jo uporabi, žival razvije imunost. Drugo, jo uporabi, žival razvije imunost. Ne. Kot kompozit, ki ga pridobiš najceneje, ker samo stisneš semena, tisto pa kao ni dovolj razvito, ne da se manipulirati, ne da se zlorabiti. Ne. In tradicionalna tehnologija vedno deli znanje za stvar. Naša tehnologija, a ste kaj delili za stvar v zadnjem letu? Kak televizor, kak novi iPhone? Tako to so v bistvu dognanja znanosti, ne? Mi smo, ne? Mogoče kak Android, ta software, pa biš za stvar, ker v bistvu še da je. Windows je pa še vedno ne so za stvar. Če prav vam radi, nekaj se znajdeš, pa je tudi što se stane. No, družba ne temelji na
brezplačno deljenje znanja. Tiste plodove, ki sem jih omenil, domorodci jih razdelijo za stojn to znanje, mislim, plodove in znanje. Wow, to je dobra stvar, nekaj sem odkril, pa to veš sem drugi. Ne? Danes, če bi našli, ne, če poznate primer, ko so v Južnji Ameriki našli eno prastaro koruzo, ki je večletnica, večletna koruza, milijonska vrednost genski materijal te koruze, zasežena v trenutku, odpeljana v Ameriko, so so pobrali, odpeljali in skrili. Milijoni dolarjev so v tej koruzi. Veste, kaj bi naredil domorodec? Že jaz kaj bi naredil. Oh, the best, gremo razdeliti. Počakal bi, da zraste, stože bi lepo potrgal, on koruzo bi pustil tam, da raste, vzal bi 2-3 stože, semena bi razdelil vsem prijateljom in bi si vsi posadili to koruzo in bi vsi imeli. Ne? To je razlika med vrednoto spet. Smo spet pri vrednotah in potem pri pravilih igre, ki iz njih izhajajo. Da upam, da ste sledili zdaj, kaj se nam dogaja v današnji družbi, pa kako te stvari obrniti, preusmeriti v drugačno smer. Jaz bi lahko kar govoril tvoj, prosim, prekinte. Če še kakšna misel, kakšno vprašanje, kakšna želja, kakšna ideja, kakšen protest. Jaz sem njih prvič, tako da zaradi najlakše kar pogledati. To sem bil, mislim, res. To bo že pa nadure. Kaj? To bo že pa nadure. Ja, to bo pa nadure. Ne, se omenim, še knjige imam pri sabo, tudi tu notri je polno teh znanj, pa raznih idej, še dodatnih, poleg teh, ki sem zdaj povedal. Nekatere niso not, ki sem jih govoril, to ne vem. Če vas zanima, 15 evrov je cena, zdaj, oziroma prispevek, na meni je ta cena vesela, je tako, izmenjava energije, kako bi rečete. 2 evra vsake knjige gre za fond za eko naselja, sicer ni veliko, ampak 5 evrov gre za 4-5 evrov skoraj za produkcijo knjige, za oblikovanje, za tisk, za take tehnične stvari. Ne. Nekaj mora za ložnici ostati. Pa davki. Pa nekaj za avtorje, pa nekaj za državo, ne? Kaj? Nekaj za avtorje, pa še nekaj za državo. Nekaj malega tudi za avtorje. Ja, ja, ja. Tako da ja, razglednice si lahko vzamete. Te razglednice, če se vam všeč, pač ne imate, popustite. Zdaj imate še nekaj knjig, ki si lahko ogledate, angliških, pa še nekaj mojih knjig, drugih Človek na vodila za uporabo, pa Bog, pa Pipilon, pa tako naprej. No. Pa se še lahko posedimo, pa če klavetamo, če ste zame. Pa če, ne vem, ponovadi rečem, še tako ne, spet v duhu izmenjave energije, pa zapotne stroške, pa tako, če imate kak evrček, pa ga lahko konvržete, ne bomo nič proti, ni pa nujno. Res ne tega imate, kot so tije predavanje, čisto brezplačno, res absolutno z vsem. Samo, da mi ne bi bilo rekel, da mislim, omogočil, ne, da. Čestitamo, ok, zaploskamo. Ti so Pirina Monka, Skamutovo, pa Čečeriki, na Mas, en s Papriko, en pa Česen, pa Bazulika. Hvala. Mala doživke, ena izvejka bi mi rekla. Hvala, kuharjem, hvala, stavstvo.